Gračner, Pogačnikov, Memorial se končuje. Kakšna bi bila sklepna ocena tekmovanja? Ja, sklepna ugotovitev tega tekmovanja je pozitivno, ravno kar še poteka finale. Mercator Ljubljana še nekako ljubi ekipo iz Bosne, tako da želi, da zmagamo, bi bila to pika na i tega projekta, ki je seveda zelo težko delo, ki se je vložilo v ta projekt. Kako pa bi organizacijsko ocenili turnir? Organizacijsko mislim, da je 99% sem zadovoljen s tem, kar smo dosegli, tako finančno, kot nekako gledali smo z vidika gostov, da so se počutili tukaj v Sloveniji dobro, lepo in da se bojo lahko drugo leto z lepim občutkom tudi vrnili nazaj v Sloveniji. Kakšna košarka se je igrala na turnirju? Na turnirju to je en izmed najmočnejših turnirjev v tem delu Evrope. Tako da to je kvaliteta ena izmed, kot sem že rekel, boljših turnirjev. Sami ste morali predčasno končati tekmovanje. Res je, zlomil se mi voziček, žal na drugega ne morem iti, ker je to vsak voziček položen za vsakega in zgleda material prej odneha kot pa jaz igralec. Hvala za pogovor in vse dobro. Hvala.